Tone, smo na podelitvi priznan najboljšim na teku na Ratitovc, to so tvoji kraji, tvoj okoliš, ampak zanima nas, kakšni smeri je pot v Rio za tebe? Ja, jaz ne rad se drži takih preditev, začel sem dosti nekaj, tako da je veliko zbira. Tretje mesto, Tomaž, devetak. Tukaj lepo turijo se je začela tlakovati ravno z vorskim tekom. Na drugo stopniško bo tekel Bojan Kemperl, drug gorski tekačev Papež in na prvo Bojan Galin. Še kada Mekinje. Da si potrjen kandidat za olimpijske igre, rabaš še se dokazati z enim test forme. To te očaka približno čez 14 dni. Ja, normo imam doseženo iz lanskega maratona v Zagrebu. Zdaj, ki je bila dosežena lansko leto, je potrebno leto še potrditi. Rezultati veteranke 60 let. Pomeni, da možno teč po maraton v uri in 8 minutah, kar mislim, da je tudi 10 minut. Marijska vrhunc. Sploh moje rezultate, ki bom do zdaj eno, 10 minut. Drugo mesto za Milojko Šuper. Zadnji čas so uvijale poškodbe, ki pa so zdaj pozabljene, tako da računam. Knička, da je rezervirana za Marijo Mosa. Na češkem, da če bi slučajno se zalomilo, da ne bi šlo, je pa še rezervna varianta evropsko prvenstvo v teku na 21 km. Za tekaško populacijo si nekako prvo ime, maraton je lep, kraljevska disciplina tekačev. Kako okolica sprejema tvoj boj za Rio, recimo, nastop v Rio? Ja, imam občutek, da se to spoštljeni tekači, ki vejo, kakšni napori so to pri tem. Drugo mesto, Miro Petrovec. Da sem zelo veselno, da bi nekaj podporil in navijačil